Spoštovani, pred pomnik braniteljem slovenske zemlje prihajajo praporščaki Zveze društev Generalmajster, Društva Tiger Primorske, Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije, Zveze veteranov vojne za Slovenijo, Zveze policijskih veteranskih društev Sever, Zveze društev vojnih invalidov Slovenije, Zveze društev in klubov Moris in Zveze slovenskih častnikov. Spoštovani, prireditev ob Mednarodnem dnevu miru na Cerju je že tako zasidrana, da si ne moremo predstavljati, da bi tako pomemben spominski dan šel mimo nas. Zbiramo se leto za letom v septembru, nekateri še kdaj med letom, da bi si čim bolj vtisnili v zavest vrednoto miru. Ne govorimo samo o globalnem miru, temveč moramo premisliti tudi stanje našega notranjega miru. Oziroma, kot je zapisal Anton Trstenjak, biti srečen pomeni živeti v miru. V miru pa živi tisti človek, če ima dobroto v srcu, če ljudem strah izganja. Generalni sekretar Organizacije združenih narodov Antonio Guterres je ob letošnji počastitvi Mednarodnega dneva miru objavil naslednje sporočilo. Letošnji Mednarodni dan miru pomeni ključno prelomnico za človeštvo. Koronavirus je namreč naš svet obrnil na glavo. Konflikti uhajajo izpod nadzora. Podnebne razmere se slabšajo. Neenakost in revščina se poglabljata. Nezaupanje in delitev ločujeta ljudi v času, ko sta solidarnost in sodelovanje potrebna bolj kot kdajkoli prej. Kot velika človeška družina smo se znašli pred perečo izbiro, ko se moramo odločiti za mir ali trajno ogroženost. Izbrati moramo mir. Zato danes pozivam 24-urni prekinitvi ognja. Če se vsak dan solidarno potrudimo za neprekinjen, trajnosten mir,
se bomo lahko lotili tudi težav, s katerimi se srečujemo. Mir potrebujemo zato, da bomo lahko dostavili nujno potrebna cepiva, ki rešujejo življenja in pomagajo pri zdravljenju koronavirusne bolezni. Mir potrebujemo zato, da si opomoremo od pandemije ter znova vzpostavimo porušene sisteme in vrnemo življenje v ustaljene tirnice. Potrebujemo ga za vrnitev v običajni vsakdan in za zmanjšanje neenakosti. Potrebujemo ga zato, da povrnemo ne le medsebojno zaupanje, ampak tudi zaupanje v dejstva in znanost. Spraviti se moramo tudi z naravo in tako ozdraviti naš planet, zgraditi zeleno gospodarstvo in doseči cilj nične stopnje izpustov. Mir niso zgolj naivne sanje. Mir je luč, ki posije iz teme. Je luč, ki nas lahko popelje po edini poti v boljšo prihodnost človeštva. Odločimo se hoditi po poti miru, kot da bi bilo od tega odvisno naše življenje, saj je brez njega tudi v resnici ogrožen obstoj slehernega izmed nas. Antonio Guterres. Poseben pozdrav na današnjem dogodku velja slavnostnemu govorniku, pisatelju in dramatiku Tonetu Partljiču. Pozdravljam predsednike in predstavnike domoljubnih veteranskih organizacij Slovenije, združenih v Kodvos, župane in druge visoke goste. Poseben pozdrav velja tudi prisotnim praporščakom, ki predstavljajo skupno delo veteranskih in domoljubnih organizacij v promociji miru in znamenitih poglavij slovenske zgodovine. K mikrofonu vabim predsednika Društva Tiger Primorske, gospoda Gorazda Humarja. Spoštovani vsi prisotni. Dovolite mi, da v imenu Društva Tiger Primorske, soorganizatorja današnje prireditve na Cirju, najprej toplo pozdravim župana občine Miren Kostanjevica Mavricija Humarja, občina je soorganizatorka tega dogodka z nami, ki je skupaj s svojimi sodelavci si je tvorno prizadeval za čim boljšo uspešnost tega dogodka. Poseben pozdrav slavnostnemu govorniku, pisatelju in prijatelju, mislim, da lahko tako rečem, Tonetu Partljiču, kot tudi našemu gostu z one strani meje in tudi prijatelju Andreji Belavite. Prisrčen pozdrav državnemu svetniku Tomažu Horvatu, predsedniku Združenja veteranskih in domoljubnih organizacij Kodvos Petru Vašu in vsem predsednikom in predstavnikom organizacij iz tega druženja. Dobrodošli na Cirju, pomniku braniteljev slovenske zemlje in pomniku miru. Lep pozdrav tudi vsem praporščakom, nastopajočim in članicam in članom našega društva Tiger Primorske, poseben pozdrav pa še pohodnikom in potomcem primorskih izgnancev v Prekmurju. Tudi sam imam korenine, da rečem, iz tega naslova. Moja mama je bila rojena v Murski Soboti kot del izgnanske družine. Dragi vsi, še enkrat, znan je rek, da se pomena miru zavedamo ne toliko takrat, ko v njem živimo, ampak predvsem takrat, ko ga nimamo več. To območje, na katerem se sedaj nahajamo, kot tudi vsa Primorska ter Slovenija, so bili v zadnjih 100 letih prizorišča hudih bojev za slovenstvo in slovenske meje. Ti boji so zahtevali preveč krvi in žrtev. To zgodovino tudi dobro poznamo. Primorci pa smo jo še najbolj čutili na svoji koži s 25-letnim obdobjem fašizma in kasneje nacizma. Ta zgodovinski lok
Sega od prve svetovne vojne, Soško fronto tukaj, prav tu, do majstrovih borcev, hrabrih tigrovcev in narodno-osvobodilnega in zmagovitega partizanskega boja. Še vedno so med nami močno živi spomini na osamosvojitveni boj leta 1991, pred 30 leti. Drugo leto, leta 2022, bomo obeležili in praznovali 95. obletnico ustanovitve protifašistične organizacije Tiger. Ustanovljena je bila leta 1927 na Nanosu. Organizacije, ki je v boj proti fašizmu in raznarodovanju pritegnila vse sloje Primorcev, ne glede na njihovo politično pripadnost, tudi duhovnike. Drugo leto bomo praznovali tudi 75. obletnico priključitve Primorske k matični domovini. Do tega zgodovinskega dogodka leta 1947 je prišlo točno 20 let po ustanovitvi organizacije Tiger in lahko ugotovimo, da so bili leta 1947 s priključitvijo Primorske doseženi vsi osnovni cilji, najprej tigrovcev in nato partizanov med NOB-jem. Slovenski jezik se je vrnil v šole in Primorska je postala spet del Slovenije. Sedaj v miru je prav, da se spomnimo ključnih dogodkov iz naše ne tako davne zgodovine. Moramo pa tudi naprej. In s čim naprej? Predvsem z našo kulturo, slovensko kulturo. Odtod tudi želja nas, organizatorjev tega dogodka, v Društvu Tiger Primorske z občino Miren Kostanjevica skupaj, da so naši današnji govorniki kulturniki, ponavljam, kulturniki in ne politiki. In to z obeh strani meje, iz Slovenije in iz sosednje Italije. Ni težko ugotoviti, da nas naša skupna kultura združuje bolj kot vsi politiki današnjega časa, današnjega dne, ki prihajajo in odhajajo. Naša kultura pa je zvesta stalnica našega življenja. Zato jo počastimo z izborom govornikov in nastopajočih. Srečno in v miru naj živita Primorska in vsa Slovenija. Za pozdravni nagovor vabim župana občine Miren Kostanjevica, gospoda Mauricija Humarja. En lep in prisrčen pozdrav vsem skupaj. Še posebej pozdravljam današnjega slavnostnega govornika, gospoda Toneta Partliča. Spoštovani, vesel sem, da vas danes lahko nagovorim tukaj na Cirju, pred pomnikom braniteljem slovenske zemlje, pred pomnikom miru, na tem vseslovenskem zborovanju za mir. To zborovanje je tradicionalno. Poznamo veliko vrst zborovanj. Zborovanj za mir, mislim, da jih ni prav veliko, so pa zelo, zelo pomembna, zlasti v teh časih. Zakaj? Mir je vrednota, ki si jo vsi želimo. Želeli so si jo prej, želimo si jo zdaj, želeli so bodo tudi bodoče generacije. Vendar zato moramo nekaj napraviti. In prav ta zborovanja so tista, na katerih osvestimo domoljubje, požrtvovalnost, sprejemanje drugače mislečih, kulturo. In kultura je tista, ki nas vse lahko povezuje in združuje. Kultura je tista, ki nas nagovori, nas naredi bogatejše in prepričan sem, da bo tako tudi na današnji dan. Vsem želim, da bi iz tega dogodka šli domov bogati, za dogodek več in naredili korak v miren in krasen jutri. Hvala.
Pozdravne besede nam bo namenil tudi predsedujoči koordinaciji domoljubnih in veteranskih organizacij Slovenije, Peter Vaš. Spoštovani gostje, gospe in gospodje, spoštovane tovarišice in tovariši, bojni veterani iz leta 1991 in kolegi veteranskih in domoljubnih organizacij Združenja Kodves. Vesel sem in ponosen, da sem danes zopet po letu 2013 kot predsedujoči, da imam pozdravni nagovor, da vas pozdravim v imenu koordinacije. Vojni veterani smo glasniki miru. In vojni veterani ali pripadniki obrambnih sil nikoli ne naredimo vojne, ampak smo v vojno poslani strani politike. Zato uživamo v miru, dokler ga imamo, in upamo, da bo še naslednjih 50 let mir, da ustvarjamo dialog tako med seboj, kot tudi z našimi sosedi in s tem ohranjeno mir na tem našem preljubem, prelepem kosu sveta. Veste, veliko sem prepotoval, ampak najlepše je doma. Hvala. V posebno veselje nam je, da se je našemu povabilu odzval novinar, publicist, župan Ajela v Furlaniji, gospod Andrea Belavite, ki ga prosim za nekaj besed. Dober dan vsem, zelo zahvaljujem za vabilo. Jaz sem ponosen, zelo čast mi je, da sem tukaj danes in lahko govorim z vami. Se opravičujem, ampak zdaj bom govoril v italijanščini, ker moja slovenščina ni tako dobra. In berem, tako bom tudi bolj kratko. Questo grande monumento lo abbiamo visto nascere e crescere, rivolgendo lo sguardo verso nord, da Monfalcone, dalla Bassa Friulana, da Aiello, dalla costa slovena, o guardando verso sud, dal Sabotin, da Svetagora o da Scabriel. A Gorizia, quando hanno iniziato a costruirlo, questo monumento, ci si chiedeva che cosa fosse, che significato avesse. La risposta fu di anno in anno più chiara, ma oggi, qui, incontrandoci a Zerie, ne comprendiamo il vero senso. Zerie è un monumento alla pace, in un luogo che è stato troppo insanguinato dalle guerre. È un monumento alla libertà, in un luogo che ricorda l'oppressione e la violenza del fascismo e del nazismo. È un monumento alla fratellanza dei popoli in un'Europa che purtroppo costruisce nuove reti per difendersi dai poveri che cercano soltanto un futuro migliore. La storia raccontata dalle installazioni artistiche e nelle immagini conservate nel museo si intreccia in questo luogo con la natura del nostro bellissimo e drammatico Carso, soprattutto quando le foglie dello scotano diventano rosse e i colori autunnali ci inondano di malinconica bellezza. Il tema centrale dell'incontro di oggi, nobilitato dalla presenza di importanti personalità della cultura e dell'arte slovena, è l'unità nella diversità dei popoli che vivono intorno al nostro vecchio confine. Vorrei lasciarvi da questo punto di vista alcuni brevissimi spunti di riflessione. Se la diversità fra noi riguarda evidentemente la lingua, la storia culturale e a volte anche la visione del mondo, la concezione della vita, quali sono gli elementi dell'unità in questo territorio? Che cosa caratterizza questa terra antropologicamente e sociologicamente? Questa terra che vista da quassù sembra evidentemente un tutt'uno. In che modo e perché i commissari europei hanno deciso e si sono convinti di ciò a nominare Nova Gorica, con il sostegno di Gorizia, capitale europea della cultura del 2025? Prvi, cultura narave, ci unisce anzitutto il territorio attraversato dalla Socia, patrimonio di tutti coloro che abitano intorno alle sue sponde e nel suo bacino.
Ciò implica per tutti noi la responsabilità di mantenere pulito e sano il più bel fiume d'Europa e di sentirci accomunati in una costante vigilanza perché i piccoli interessi di parte non provochino l'inquinamento dell'acqua, dell'aria e non minaccino la salute e la vita dei cittadini. Drugo, cultura sgodovine. Ci unisce una decisa scelta antifascista dettata dalla storia del Novecento. Occorre che si dia spazio e credito agli storici, che si superino le barriere del passato, che si prosegua sulla lunga e spesso faticosa strada intrapresa, ma che non si dimentichi mai la catastrofe provocata dalle leggi razziste, dall'occupazione italiana della Primorska, dalla tragedia spaventosa della guerra nazifascista. Così è stato e sarà sempre più gioiosamente possibile lavorare insieme, nella cultura, nella politica e nell'economia. Tritio, cultura bratstva. Terzo, ma non certo ultimo luogo, ci unisce un confine che non esiste più. Confine, inteso in senso etimologico come il luogo della condivisione dei fini, degli obiettivi. E la sfida storica in questo nostro tempo è per noi quella dell'accoglienza, delle migliaia, forse dei milioni di migranti che fuggono da guerre e da condizioni di miseria da noi provocate nel passato e nel presente. I nostri governi europei non sembrano trovare soluzioni che non siano il finanziamento di veri e propri campi di concentramento, non solo turchi, libici o greci. La sfida della pace è oggi sfida dell'accoglienza, illimitata e intelligente. La nostra terra, così bella e unita vista da quassù, ha visto edificare in passato tanti muri e scorrere troppo sangue fraterno. Ora è tempo che diventi vero laboratorio di pace e di giustizia. E, concludo, questa giornata potrebbe allora diventare davvero storica. L'Alta Torre di Serie potrebbe essere un messaggio importante non rivolto soltanto a sloveni, italiani e friulani, ma rivolto al mondo intero. Costruiamo ponti e abbattiamo muri, sentiamoci tutti parte di quest'unica, meravigliosa, affascinante, drammatica famiglia che vive sulla madre terra e porta il nome di umanità. Hvala lepa vsem.
Spoštovani, slavnostne besede današnjega dogodka nam bo namenil pisatelj, dramatik Tone Partlič oziroma Tone Partlič, po njegovo, ki ga vabim k slavnostni besedi. Dragi vsi, po govorici boste slišali, da nisem z vaših krajev, oddaleč sem se pripeljal in ves vesel sem srečal še precej Štajercev, Prekmurce in se nekako počutim zares, kot da sem med svojimi ljudmi. Vesel sem tudi, ko vas vidim, praporščaki, z mirom moramo paziti, da boste vsi skupaj in na pravem mestu. Če tudi mi ne zamerite mogoče malo lokalpatriotizma, vam pa bi rekel, gospod Andreja, jaz sem bil učitelj slovenščine, vaša slovenščina je najmanj za pozitivno. Posebej pozdravljam Zvezo majstrovih borcev, gospod predsednico, ker je seveda treba reči, da je majstrova vojska imela leta 18 svoj tržaški bataljon. V bistvu jih ni bilo za cel bataljon, jih je bilo manj, tudi imeli so primorsko oziroma tržaško enoto. Ko je bilo konec Soške fronte, 17. bi že se radi vračali, izkazalo se je, da se ni mogoče vrniti in se jih je kar nekaj nabralo v Mariboru. In takoj so se pridružili majstru. In so pomagali uresničiti tisti Župančičev vers, kaj bo z vami, vi mejniki štirje, Celovec, Maribor, Gorica, Trst, in je samo Maribor ostal slovenski in tudi, tako rečem, po vaši zaslugi. Hvala vam za to. Ta boja neka nežnost, upam, da boste ugotovili, čeprav bom tako govoril lepo o vas, da ne gre za kako servilnost. Ta neka naklonjenost vsem tem krajem in širše, izhaja tudi seveda iz tega, ko vas je toliko prišlo do 7,000, malo širšo okolico v Maribor, najprej v času Soške fronte, potem pa seveda v 20 letih v različnih valovih v času fašizma. Prišli ste v Maribor, smo takrat prvikrat izkusili, kaj so to begunci in videli, kaj so to begunci. Še danes imamo vsi težave, kadar čujemo za ta izraz. Prišli ste v Maribor in kljub temu, na začetku še je kar šlo, ste tudi vsi relativno dobili dobre službe, kasneje pa je bila že revščina, so bili v Mariboru plakati, zbirajmo denar za revne Primorce, in se je tudi res zbiral. Ampak kljub temu ste prinesli nekaj, česar mi nismo poznali. Mi, ki smo bili 700 let pod avstrijskimi Nemci, pač se nas niso okupirali, takaj so bile takrat Evropa, smo svoje gospodarje še naprej gledali malo, bi rekel, preponižno. Že omenjeni Anton Trstenjak je napisal, ni čudno, Štajerci gledamo svoje nekdanje gospodarje Nemce vedno malo tako od spodaj navzgor, Primorci pa tudi svoje nove sodržavljane, ki so jih z večine kot fašisti zelo tlačili, še zmeraj gledajo malo od zgoraj navzdol. Hočem reči, prinesli ste nekaj, kar v Mariboru ni bilo znano, to je slovenski nacionalni ponos. Moji Mariborčani včasih niti ne slišijo radi, ko to rečem, ampak rečem tudi tam, ker je resnica. Naučili ste nas biti malo bolj ponosni. Druga stvar, ki ste jo prinesli v Maribor, je bilo že tu omenjano, koliko sem razumel italijansko, je bil relativno visok nivo kulture. Prvi, ki so bili pregnani, so bili učitelji, oziroma niso imeli več zaposlitve, ko je Gentilijeva reforma zavladala, bili so železničarji, ki smo jih nujno potrebovali, ker so nemški železničarji odšli, stražniki, učitelji, slikarji. V mariborskem gledališču, veste, sem bil tam v službi, je bilo leta 23 20 igralcev, od tega 15 Primorcev. Ko je bil požgan Narodni dom, so prišli v Maribor, Elvira Kraljeva, Nalkers, vsi prvi Borštnikovci so bili iz vaših krajev. Hvala vam pravzaprav tudi za ta visok
kulturni prak, ki ste ga nastavili. Moja učiteljica slovenščine je bila Lučka Germek iz Trsta. Prišla je po vojni, končala učiteljišče z očetom, mama in teta in sestre so ostale tu. Oče pa rekel, nikoli ne bom spregovoril italijanske besede. In sta zato morala pobegniti. In lahko bi rekel, da vso ljubezen do slovenščine in odgovornost nam je pravzaprav dala ona. Spomnim se tudi, da je vaš poslanec v parlamentu Besednjak leta 2021, ko so uzakonili Gentilevo reformo, da bo počasi usihala slovenščina v šolah, 28. leta pa dokončno prenehala, je vstal v Rimu in je rekel, prav, to zapomnite si, vsaka slovenska hiša na Primorskem bo postala učilnica. Vsaka mati bo postala slovenska učiteljica. In lahko rečem, da se je na nek način tudi to zgodilo. Ta neka moja zanesenost izvira pa tudi v to, ker prvič tudi zato, ker vas Slovenija pa je monocentrična politika, ne v stari Jugoslaviji, ne med partizanščino, ne po vojni, nikoli ni do konca razumela. Se spomnim res prijatelja Gorazda, ki je letos napisal eno pismo bralcev, ker jih je opozoril, pa ne pozabite, mi smo bili že 20 let pred tem, imamo izkušnjo s tem, vi nas pa štejete v isti vrsti. Hočem reči, ali najprej ste se tudi vi upravičeno jezili na staro Jugoslavijo, ker je sploh podpisala Rapalsko pogodbo, lahko bi rekli, da meja ni priznana ali kaj, potem je prišlo do nekega sodelovanja z Jugoslavijo, tu ni bilo nekih večjih sporov med partijo in recimo med Tigrom, medtem ko na relaciji Ljubljana in ti kraji so bili, pa tudi vi ste bili malo razdeljeni, Trst, Gorica. Med vojno se spomnite, naši so tam pričakali okupatorja, vaši čedermaci, če rečem, torej škofje, duhovniki, so pisali protestno pismo škofu Rožmanu. Krajinska duhovščina pa je pomagala ustanavljati milice antikomunista. Od tod je prišel protest. Od tod je prišel protest intelektualcev, Bano Natlačeno, ki je bil z vaših krajev, ker je vstopil v tisto konzulte in tako dalje. Torej, v začetku vojne so se vaši ljudje obnašali popolnoma drugače. In še kasneje se veste, da je status Tigra bil v bistvu po malem prezrt. In pravzaprav precej obupan gledam tudi, da se nič ne spremeni. Letos se je praznoval in paralelni praznik Tigra v nekem drugem datumu, daleč od Primorske, in pravzaprav čestitam, predsednik, da ste tisto prireditev bojkotirali. Ne bi bilo slabo, če bi jo bojkotiral tudi predsednik države, ki je tam držal svečo, pa je Primorc, ki je sicer moj prijatelj. Toda, vse to je malo pomembno. Pomembno je nekaj drugega, kar je bila že danes beseda. Samo vi imate sveto reko Sočo, imate pesnika svojega, Goriškega Slavčka. Sem bil presunjen, ko sem čul, da je lani minister za kulturo tudi deklamiral 2 kitici Soče, če se prav spomnim. Lahko rečem, da jo znajo v Sloveniji, jaz sem bil učitelj, vsi učenci pravzaprav ali pa se jo učijo na pamet. Torej je naša reč. Tolminske puntarje, Medano, Srečka Kosovela, Iga Grudna z Nabrežine, to je del slovenskega kulturnega bogatstva, zlasti literarnega. Imate freske Toneta Kralja, ki jih ni drugod. Imeli ste glasbenika, ki so mu utišali slovensko pesem. Ko se borite za prestolnico kulture, upam, da boste na natečaju uspešni, vam povem, ti kraji so že leta prestolnica slovenske kulture. Toliko za slovenski jezik in za kulturo, upam, da niso Prekmurci užaljeni, pa da niso Korošci užaljeni, Dolenci, ki imajo tudi svoje centre. Toda toliko
potrpljenja in toliko kvalitetnih rezultatov pa je malo kje, kot v vaših krajih. Vsem se je nagnila Slovenija po specifični teži, kadar primerjamo identiteto, ki jo imamo vsi Slovenci v sebi. Pobrali smo jo tudi tu. Če k temu pa dodam pršut, pa teran, pa hvala Bogu. Vse bom s temi napol zgodbami za nazaj nehal. Moram pa reči, da ko sem bil povabljen, kar je zame skoraj nepredstavljiva čas in tudi ne vem, če sem je vreden, sem še tako na hitro pogledal, imam doma vse te knjige in Tigrovce sem prebral, še to ne rečem v zvezi s kulturo. Ko sem bral Zorka Jelinčiča, Dorečija in druge, moram reči, da se vidi, piše, Zorko Jelinčič piše, 3 leta sem nosil v rukzakih knjige Goriške matice, pa Nove založbe Luč, nosili smo časopise slovenske po hišah in naročnikom. In pravi, po 3 letih sem prvikrat nesel orožje, kar mi na nek način govori, da to ni bila predvsem teroristična vojna organizacija, ampak je imela svoje globoko kulturno poslanstvo. Upam, sem rekel, sem pa zdaj pogledal tam eno geslo na Googlu, NOB na Primorskem, sem hitro na kratko kaj ponovil in prvo geslo, lahko pogledate danes doma, je napisano, da so slovenski partizani v teh krajih pobili več Slovencev kot fašisti in pobili več Slovencev kot drugih sovražnikov. Ne bi rad kaj politiziral, človek je celo zgodovinar nekje ob obali. Sodelavec od tega radija, ki ima rubriko Kdo nam laže, čeprav se mene skrbi, kdo nas razvaja, kdo nas hujska drug proti drugemu, kar smo najmanj potrebni. Ampak nehajmo s tem, gremo hitro k miru, da ne bo predolgo trajalo. Je že bilo nekaj besed rečenih, kako gleda svet na mir. Združeni narodi so pred nekaj leti naredili mednarodno anketo, jaz ne vem točno povedati, kje, sem pa že davno to prebral, kjer 80% prebivalstva na zemlji in voditelja držav misli, da so varne, pa da bodo ohranile mir, če se bodo na veliko oborožile. Velika oborožitev je pogoj za varnost in za mir. Če vas samo spomnimo, kaj se je zgodilo v Afganistanu, koliko milijonov ton železja v orožju se je tam vrtelo, niti ne vemo, kam je šlo, in kako se je zgodba končala, je jasno, kot beli dan, da tone orožja ne morejo niti preprečiti, kaj šele zmagati v vojnah. Ni potrebno biti zelo pameten, pa se spomnimo, ko je Hitler šel za svojo, so rekli, motorizirano hordo v svojo hitro vojno po Evropi in še dalje, je imel najboljše tanke, najboljša nova letala, najboljše podmornice. Če gledamo posnetke vojaških parad v Nürnbergu pa v Berlinu, nekatere države so se kar predale, ker se ni mogoče braniti proti taki motorizirani hordi. Pa poglejte potem fotografije 5 let kasneje, kako izgledajo tisti redki preživeli prebivalci Berlina, ki prosijo po ulicah in iščejo odpadke, ali pa celo od sataniziranih Rusov prosijo, naj jim dajo kaj za jesti. Nikoli tako orožje ne prenese. Napoleon je šel za 700,000 vojaki v Rusijo, ker so bili mužiki, vojaki in seveda plemiči, ki niso podedovali posestev, boriti se pa niso znali. In ste videli, kako se je vračal čez nekaj časa. Očitno je zmota, da dobro orožje in veliko orožja zagotavlja mir. Mi imamo vendar teh kovin toliko, da bi lahko nekajkrat uničili planet. Seveda je sila za to orožje, ker ga proizvaja Amerika in ga mora prodajati. Mora tudi iskati sovražnike, da se to vsaj malo porabi. Pritiska na NATO,
da damo evropske države veliko premalo denarja za oborožitev. In nažalost, znata pride do naših obrambnih ministrov, ravno kar berem, da bomo nove oklepnike, že prva garnitura je bila, če se ne motim, necelovita in pokvarjena, pa so Amerikanci tako dobri, da bodo popravili to, kar so nam slabega prodali in mi mislimo, da bomo potem za tem varni. Eni res mislijo, da je vojna, kakor je napisal nemški general pa zgodovinar Metke, da so vojne v Božjem redu sveta, vse tudi vendar v Svetem pismu. Mir pa so pravzaprav hude sanje. Drugi so napisali, mir je samo interval med dvema vojnama. Italijanski futuristi, Marinetti, to sigurno poznate, so bili prepričani, da mirno obdobje povzroča korupcijo, hinavšo tekmovanje, v bistvu družba zboli, kot da ima nek tvor z gnojem. Vojna je pa higiena, ki to stisne in je potem človeštvo na nek način očiščeno. Karl Čapek je dobro napisal, zopet je napočil mir, lahko se v miru začnemo znova oboroževati. Jaz mislim, da je ta paradigma, mislim, da se bo ugotovilo, da je absolutno presežena. Danes je lani je bila poslanica generalnega sekretarja drugačna, ker je opozarjal na naravne katastrofe. Bi si človek mislil, da danes je večja nevarnost, kot kdo nas bo napadel, da nekje gori, da so poplave, da je zmanjkalo vode, da je bila v Darfurju vojna, že zaradi vode. Se na nek način vidi, da so skrbi drugod. A lahko govorimo o miru v deželi, če se mora 100.000 ljudi preseliti, pa jih je nekaj tisoč mrtvih zaradi tsunami ali požarov. A ne bi bilo bolj prav, da bi imel NATO eskadriljo letal, ki bi lahko takoj poletele v Španijo, v Grčijo in gasile požare v samem začetku. Ko pa da mi prepuščamo naravne katastrofe in požare gasilcem, begunce in lakoto pa nunam pa Rdečemu križu. Jaz mislim, da so te velike mednarodne organizacije, o katerih govorim, za katere gre zelo veliko sredstev vseh ljudi, ki delajo, da bi morali res premisliti in kreniti neko drugo pot. Se bom takoj končal. Tu pod nami je dober dob, ker sem bil slovenski fantov grob. Na premnogih grobovih piše, počivaj v miru. Tu ste našli svoj mir. Ljudem, ki odločajo o tej zemlji, sporočam, naredite, da bomo imeli mir že na tem svetu. Naredimo nekaj, da bomo imeli mir na tem svetu. Hvala lepa. Iskrena hvala slavnostnemu govorniku, naj vaše besede še dolgo odzvanjajo v naših mislih. Spoštovani, z aplavzom pa pozdravimo odhod praporščakov.
Kulturni program, ki sestavlja današnjo slovesnost, prinaša raznolikost ustvarjalnih moči. Središčno misel zavzema Simon Gregorčič, saj letos mineva 115 let njegove smrti. Njegova poezija bo zazvenela v interpretaciji dijakinj in dijakov Gimnazije Nova Gorica, smer gledališče in film. Gimnazija Nova Gorica je namreč članica mreže UNESCO šol, ki vsako leto, dan pred to našo prireditvijo, tukaj na Cerju pripravijo srečanje z delavnicami, druženji in debato. Pridružil se jim bo pevski trio Ledive in trobilni kvintet Orkestra Slovenske policije, ki ste mu danes že lahko prisluhnili. Gregorčič je dobršen del življenja preživel v krajih, ki jih lahko opazujemo prav tukaj s Cerja. Zato program uvaja skladba Zelena dežela. Premnogi, ki dušo obupim je trl, tu našli so mir in tolažbo. Za mir sem tisočikrat duri odprl, nikoli jih nisem za zdražbo. Telo ti je hiša, v njej gospodar, a čut gospodinja ti bodi. Počutki so vrata, ti glej ko vratar, kaj ven in kaj noter ti hodi. Odprto srce in odprte roke imej za trpečega brata, a trdno zapahni uho in srce, ko trka sovraštvo na vrata. Hinavstvu in podlosti v dušo ne daj, ne krivdi, ne zlobi nobeni. Kreposti razmakni srce na stežaj, a skrbno ga strasti zakleni. Zaljubilo se je morje v luno, zaljubilo z neizmerno silo. Z njo združiti se srčno želelo. Dolgi šestur kvišku je kipelo,
drugih 6 ur zopet togovalo. Togovalo, bridko žalovalo, ker se z njo zediniti ni moglo. Vendar ni ljubezni popustilo, želj kipečih nisi ohladilo. Vsako 6 uro po odtoku zopet k ljubici se luni dviga. Dviga se dvigniti ne more. Ona se ljubezni vir ne usmili, ker skleniti z dragim se ne more, solze za vzdihljaje morju vrača, ter hladi kipeče želje morju. Če tako studena voda ljubi, oj, kako pa bo to vroče srce? Zakrivljeno palico v roki, za trakom pa šopek cvetic. Ko kralj po planini visoki, pohajam za tropom ovčic. Saj tukaj na solčni višavi, le sam sem, le sam gospodar. Živejem po pameti zdravi, za muhe mi ljudske ni mar. Nikomur tu nisem na poti ni meni nikdo. Kdo čisto veselje mi moti, kdo moti življenje mirno? Nikdar ne zmrači se mi čelo, nikdar ne stemne se oči in poje mi nukam veselo, da zgore v goro se glasi. Naj drugi okoli po sveti si iščejo slave blaga. Jaz hočem na gori živeti, tu sreča, tu mir je doma. Za čredico krotko popeval bom pesemce svoje sladke, dolincem glasno razodeval, kar polni mi srečno srce. Ne, palice svoje ovčarske za žezlo kraljevo ne dam in rajši ko krone cesarske, cvetice na glavi imam.
Eno devo le bom ljubil, eni vedno zvest ostal. Druge nikdar ne bom snubil, nikdar drugi srca dal. Lepše ni v okrogu zemlje, mila, ljuba je tako, da jo zlati zor objemlje, da smehlja se ji ne bo. Čisto zbela jo odseva in zvestova pas je njen. Blago srčece ogreva, je ljubezni svet plamen. Njo le bom ves čas življenja ljubil iz srca globin. Ljuba moja je Slovenija, jaz pa slave zvest sem sin. Dvanajst tez o zgodovini, preteklosti in spominu. Prvič. Zgodovina je sedanjost o preteklosti. Preteklosti si je sedanjost, spomin je preteklost kot sedanjost. Drugič. Zgodovina je spoznanje o preteklosti. Preteklost je sedanjost kot spoznanje, spomin preteklost kot spoznanje sedanjosti. Tretjič. Zgodovina je od vseh nas. Preteklost ni od nikogar izmed nas. Spomin je od tistih izmed nas, ki ga hočejo ali nočejo. Četrtič. Zgodovina je za muzeje. Preteklost je za muzeje, muzeji so za spomin. Petič. Zgodovino piše človek časa. Preteklost človek v času, spomin čas v človeku. Šestič. Zgodovina loči preteklost od spomina. Preteklost, spomin in zgodovino, spomin zgodovino od preteklosti. Sedmič. Zgodovina je več kot preteklost. Preteklost je več kot zgodovina. Spomin več kot preteklost in zgodovina hkrati. Osmič. Zgodovina govori le, kar ve, preteklost ve, kar ve in ne ve, spomin govori vse. Devetič. Zgodovina mora, kar more. Preteklost more, kar more
spomin more, kar mora. 10. Zgodovina ni država. V državi je preteklost, država ima spomin. 11. Zgodovina preteklost razlaga, spominu gre za to, da ju spreminja. 12. Jaz sem zgodovina, ti si preteklost, pravi spomin.
farò più. Tu questi amori che hai disprezzato, sottovalutato, hai perso ormai. Dove con chi vuoi, sono fatti tuoi, per ormai non riguarda più anche me. Tu gli occhi dentro miei, ma non vedo più quello che non c'è. Se piangerò, non sarà per te, dimenticherò, ti cancellerò, ti cancellerò. Spoštovani, s skladbo Oblivion smo se približali koncu današnjega programa. Kar pa ne pomeni, da je našega druženja že konec. Lepo povabljeni, da se zadržite ob pomniku, se povzpnete na najvišjo ploščad, podelite dobro misel znanci, prijatelji in ta spominski dan, praznični dan, dobro izkoristite. Prireditev je nastala v soorganizaciji Zavoda Miren Kras, občine Miren Kostanjevica, Društva Tiger Primorske in ob velikodušni podpori veteranskih in domoljubnih organizacij združenih v Kodvos. Iskrena hvala vsem, ki v srcu dobro mislite, se zavedate pomena domoljubja in vsaj del svojega truda posvečate za boljši in mirnejši svet. V slovo od današnjega programa nas bo popeljal trobilni kvintet Orkestra Slovenske policije s skladbo Ljubim te Slovenija. Srečno!